prvih 25 minutah so nam delili manjše probleme. Potem smo mi stvari vzeli v svoje roke in začeli igrati to našo igro, ki nas krasi zadnje te tekme in potem prevladovali. Imeli svoje priložnosti, nismo izkoristili. Treba je pozabiti, iti na drugo tekmo, čakajo na Škoti, zelo pomembna tekma in upam, da bomo že tu izkoristili te priložnosti, ki jih danes nismo. Ja, to je zelo dobra stvar, upam, da bomo tako nadaljevali. Če ne prejmeš gola, sigurno tekmo ne boš zgubil, tako da mi bomo s to taktiko nadaljevali in poskušali zadeti čim večkrat in to nas bo vodilo k uspehu. Mislim, da lahko kar veliko, kaj ti pokazali smo, da lahko se kosamo. Treba je še preučiti nasprotnike in videti njihove šibke točke, kje so pa tudi dobri. In potem bomo videli, kaj in kako in upam, da nam bo uspel pozitivni rezultat. Ja, se strinjamo. Verjetno igrajo kot vsi Otočani in bomo videli. Mi se bomo to prilagodili, vendar bomo poskušali jim usiliti našo igro in s to igro iztržiti pozitivni rezultat.